Nova stvar v tej reprezentanci je vloga športnega direktorja, ki bo upravljal Marjan Kraljevič. To je športni direktor ali direktor, ne? To ja. Zdaj, mislim, jaz športni direktor nisem slišal, jaz mislim, da je on direktor, ne športni. Kako vidiš njegovo vlogo in kakšno se ti zdi, kako ocenjuješ, da sem izbral KZS njega kot igralca z največ nastopi za reprezentanco? Mislim, da je to dobrodošlo. Treba je sigurno te bivše igralce, ki so dali ogromno za slovensko reprezentanco, vključiti za njo. Mario je sigurno ena persona, ki ima določeno avtoriteto tako pri igralcih. Jaz ga vidim kot neka povezovalna nit med igralci in mano in seveda pri reševanju tekočih problemov. Vidim ga tudi pri komunikaciji z igralci zdaj v tej fazi pred evropskim prvenstvom. So tudi bilo kakšno svet, bo dobrodošel. Gre za igralce z veliko izkušnjami. Ena prvih nalog v vlogi selektorja bo verjetno izbira pomočnikov. Kakšni kriterije nameravaš postaviti pri tej izbiri? Je to strokovnost, kompatibilnost, je pomembno, da so tudi oni bivši igralci? Distanca ni privatna stvar. Sigurno more tudi trener izbrati pomočnike, ki imajo širino, ki so dali že neki slovenski košarki, ki so mogoče bodočno slovenske košarke. Jaz sem zmerom bil odprtih rok, nikoli nisem vztrajal pri nekih svojem timu, ne, kot na nekaterih naravno. Izkušen svoje poklubske košarke, zmerom tam sem prišel. Sem imel že tam pomočnike, dobro z njimi se deloval, tako da. Je pa to ena naloga, ki ni najbolj enostavna. Vidim tudi, da to je ena tema, prvo občutljiva, medijsko. Bo pa se že meni težko najti, ne? Oziroma tudi če bom najdu zdaj, se da zgodi, da bojo odpovedi. Ker ko gre tu za dobre trenerje, enostavno jih lahko klub prepreče, ne vem, da je to ne obdobje, ki je jasno pomembno za klub. Vem, da Duda Jukovič ima blazne probleme, enostavno ni mogel dobiti pomočnika. Ko si že omenil Duda Jukoviča, na Poljskem igramo tudi Srbijo v skupini. Vemo pa, da z Duda Jukovičem sta bila v bistvu zelo močna naveza. Kako pričakuješ to tekmo? Jaz, Komiča. Je pa res, da so moje misli mogoče zdaj bolj usmerjene samo Anglija, ne, na prvo tekmo, ki bo nekako zelo, zelo važna tekma, ne, pa pol razmišljali dalje. Je pa res, da je Duda bil moj trener, ki mi je v bistvu dal možnost reprezentanci, ne, v Rimu naprej, tako da bo bolj pa čas biti nasproti njemu. Ja. Anglijo je prva tekma, bil si zdaj nekaj časa v Londonu. Na kakšnem nivoju je njihova košarka? Ja, jaz sem v bistvu tudi postavil par stikov, ker pač je moj prijatelj, ko smo skupaj igrali v Grčiji, živi v Londonu, je tudi prisoten v angliški košarki. Tako da sama angliška košarka kot liga je slaba in nima tudi po mojem dobene perspektive v bodočnosti. Medtem kot sam ta projekt reprezentance olimpijskih iger v Angliji je prevzela v bistvu čist druga. V bistvu sama reprezentanca, ki ni angliška, ki je kraljestvo britansko, ne, se so združili. So prevzeli tujci, Avstralci in Američani taš projekt, ne, tako da zveza nima nic z njim in ta liga. Ne. Ne, to čist posebej imajo denar, imajo ambicije, ne, tako da to bo vse prej kot lahko.
ampak pika na i je pa še Španija kot trenutno poleze, da... Sigurno su Španci, ja, najboljših reprezentanc na svetu. Mislim pa, da nismo mi, da nič ne ostajamo za njim, moramo samo to pokazati na igrišču. Konc koncu, na igrišču stoji pet fantov, preko petim in je vse na tebi. Pogosto pravimo, da kadar je Olimpija slaba, je to slabo za slovensko košarko. A se lahko to odrazi tudi pri selektorskem delu, ta kriza? Ne bi se smelo. Olimpija vsekakor je paradni konj slovenske košarke. Padli so eno krizo, zaradi raznih pač razlogov. Pač sezona je dolga, vse ekipe padajo v krizo, veliko boljše. Ne? Vse pa pozna veličina pač ekipe, da se čim prej iz te krize pride, da se reši. Jaz upam, da bo to čim prej, da bo začeli spet zmagovati. Imeli so malo peha, malo neizkušenosti, ampak še zmerom je sezona dolga. Že zmaga jutri proti Albi bi jim dala to potrebno samozavest, ki so na nek način izgubili.